Ko slišim Wikipedija, pomislim na naravoslovje, ker jo pri naravoslovju največ uporabljam. Za kakšne seminarske naloge, ali na splošno, če bi rad kaj izvedel, kakšna informacija. Pa kdaj jo uporabljam tudi pri slovenščini ali pa kaj moram pogledati, kdo je kakšna oseba. Kadar pripravljam kakšne govorne vaje, večinoma za šolo ne iščem kar tako informacij po Wikipediji za zabavo. Pa zdaj nadaljavo jo še veliko več uporabljam. Ker pač v šoli lahko vprašaš tudi kaj več učitelje, v živo pa tako. Zdaj tle si pa veliko nadaljavo pomagaš tudi z internetom. Nič ti ni treba plačati, to pišejo ponavad neki pač ljudje, ampak se lahko vsak pritoži in napiše svoje mnenje. Vanje lahko piše vsak človek, tudi jaz bi lahko kaj pisala. Učili nam, kdaj tudi ne dovolijo uporabljati Wikipedijo, ker naj bi bil nezanesljiv vir informacij. Sem pa odkrila napake pri kakšnem besedilu. Ne vem, koliko je res zanesljivo, ampak se mi zdi, da je še zmer bolj zanesljivo, kot kakšna druga spletna stran.